Moje ime je Rok. Nadaljeval bom o konoplji na splošno za začetek. Prihajam iz Zavoda za regulacijo konoplje. In bomo kar takole začeli. Gregor je vam govoril o endokanabinoidnem sistemu in o perceptorjih CB1, CB2. Ampak da zagotovimo, da to sploh lahko začne vse skupaj delovati, moramo telesu omogočiti, da se to sploh zgodi. To pa dosežemo s primernim vnosom omega-3 in omega-6 v razmerju 1:3. To pa dobimo najlažje s konopljenim oljem, s konopljenimi jedrci, se pravi z luščenimi semeni, lahko pa tudi sveže stisnenimi lanenimi semeni ali z lanenim oljem in tudi še v kar nekaj drugih stvarih je prisotno omega-3, omega-6 v idealnem razmerju ribje olje. Ljudje pa si predstavljajo, da to dobijo z ribami, ampak ribe, ki jih enkrat začnemo peči in pregrevati, dejansko porušimo to vse skupaj. Konoplja je pa tista, ki jo pa naše telo prav zaradi tega potrebuje. In ker vnesemo telo omega-3, omega-6 v idealnem razmerju, dosežemo to, da celična membrana postane fluidna, se pravi omogoča pretok slabih stvari ven iz celice, dobre pa noter v celico. In s tem tudi omogočimo potem, da sploh pride ta CBD ali pa THC v celico, da ona lahko začne to uporabljati. Pri THC je naprimer tako, da s tem omogočimo, da in potem, kaj enkrat THC pride noter, se začne sproščati v bolani celici ceramid. Leta pa povzroči to apoptozo, ko vam je Gregor prej povedal, da je to programirana celična smrt. Zdaj pa gremo kar naprej bolj na konopljo, da bomo malo še o hranljivosti in o sami konoplji, tudi kako jo pridobivamo, boste vse zvedeli. Gre se pa za to, no, da včasih smo bili navajeni različne hrane in nam primernejše, danes pa kup ene procesirane hrane zaužijemo, kar za naše telo sploh ni dobro, čeprav si ni mislimo, koliko je fino, ker je vse pripravljeno, sam še na krožnik in jemo, pa ni raven čist tako. No. Pri konoplji pa najpomembnejše to, da res iznos še enkrat poudarjam, dobivamo omega-3 in omega-6 v razmerju 1:3 in večinoma no, tisti, ki poskušajo seme luščeno, sploh ne vedo, kaj je to in jim ni slab okus. Nekateri pač ne zmorejo popiti olja, ker se jim kar obrača. Že ob misli na to, tam gospa ena se kar kremška, vsakič, ki reče beseda olje konopljino je grozen. Ampak ni ravno tako težava konopljnega olja v tem pri okusu, da se večino konopljnega semena, danes se to že malo razvija, ampak vmes smo malo pozabili, kako te stvari grejo in včasih je bilo to vse ročno lepo požeto in seme se nikoli ni pregrelo. Danes, če ga pa s kombajnem požanjemo, če ne gre pred to v sušilnico, se seme dejansko kot domače vrata žarko preden, sploh pride do kakršnega koli stiskanja olja. In potem še pri samem stiskanju, če pride do previsoke temperature, se to spet iznič in imamo spet tisto trpkost in to. Najboljše bi bilo, da bi stiskali olje iz luščenih semen. To je zato, ker tudi samo seme ima lušinco in ta lušinca da potem en poseben priokus olju. In tega se bi znebili, če bi stiskali samo luščena semena. No. Pa so pa še druge pomembne osebnosti, ki jih ima konopljeno seme. Konopljino seme, sama lupinca ima zelo veliko proteinov, to so rastlinski proteini in so zelo pomembni, da jih naše telo izred tega veliko lažje absorbira. Lahko imate vi tam neke druge proteine, ki so drugačnega izvora in jih naše telo ne more absorbirati. Kljub temu, da piše, da je vsebnost gor takšna in takšna, tukaj je pa to občutno drugače. Ima tudi zelo veliko vlaknin, ki so zelo pomembne pri prebavi, za naš prebavni trakt, vitamine, pa še druge makro in mikro elemente, pa zelo pomembne za našo prehrano. Gremo naprej. No, potem imamo pa še, ko zaužijemo sama jedrca ali pa olje, dobimo še gamma-linolensko kislino. Gamma-linolensko kislino smo pravzaprav nazadnje, ta naše telo jo že samo sintetizira ali proizvede, ampak s procesom staranja, potem nad 30 letom gre to zelo, zelo upočasnjeno in zelo slabo. Nazadnje smo jo tako, da smo jo fito užili, smo jo z materinim mlekom, ki smo ga pač pil, potem pa se to začne počasi zaključevati.
No, in potem iz same konoplje pridelujemo, iz samega konopljinega semena pridelujemo od olja, jedrc, proteinov, moke, uporabljamo jo v kuhni na razno razne načine. Sami proteini so vrhunski, zato ker so res gradniki nas celih, se pravi naših celic, se pravi kompletno nas celih. Moka se lahko, nima glutena, kar je v današnji prehrani zelo moderno, gluten ni je v stvari lepek, no, ni ničemer koristen, ampak je pa treba paziti, težko jo uporabljamo samo, zato ker nima veziva, tako da je priporočljivo, da jo tja do 15-20% mešamo, 15% se pravi konopljine, pa neke druge moke. Pa pač vsem priporočam, da ne uporabljajo mok tistih belih, ker včasih so imele te naše starorodne sorte pšenice med 8-12% glutena, vse lepka, danes določene vrste ga imajo tudi do 55%. Tako da čim več, skratka, čim več se beli moki, bi bilo fino izogibati, pa še tudi sladkorje, vsem pravzaprav, kar je belo, soli, vsem tem stvarem, če bi bilo le mogoče. No? Rastlinske vlaknine so pa za nas, naš organizem res zelo, zelo pomembne in jih moramo dobivati in konoplja je odličen vir za to, tako da jo treba jesti in piti in peči in vse tako naprej. No, z oljem je pa tako in isto z jedrci. Ne smemo ga pregrevati. Lahko ga pregrejemo, ampak s tem v njemu vse porušimo. Ne bo postal strupen, dočim proteine, proteinsko-vlakninski prah ali pa moko, lahko pregrevamo, ne zgubimo tistih dobrih lastnosti. Pri olju pa to zelo drugače. Podremo razmerje omega 3, omega 6, 1 proti 3 in potem nam rekel, da nismo nič naredili, ampak dejansko smo zgubili vse tist, kar smo željo imeli s tem zaužiti. No, uporabljamo ga hladnega, se lahko tudi gledaj pogledate, to pomeni na solatah, v katerekoli druge jedi ga lahko dajemo, pripravljamo si razno razne namaze. Najbolj pomembno pa je, tisti, ki imajo želodec, zato jim vsak mislim, da se lahko navadi, da ga zjutraj užijemo na tešče. Če pa to ne gre, pa uživamo pač luščeno, konopljino seme. No, jedrca so pa odličnega okusa, primerna za vsako je tako sladko kot slano. In tudi, mislim, da tudi za tiste, ki jim je zelo težko, da lahko se potrudijo, pojejo zjutraj namesto olja dve žlice jedrc, drugače pa za olje priporočljivo 15 ml, zjutraj to je ena velika jušna žlica. Jedrc je pa fino, če se jih pač poje mečken več, ampak ne tešče pač, ko govorim. Lahko pa jih tudi potem čez dan uporabljate v karkoli, grejo na solato, v kjerokoli stvar, sam pregrevati jih nekaj, mislim, lahko tudi pečete z njih in vse, ampak potem zgubijo te pozitivne lastnosti, ki jih pač imajo. Tukaj imate par pač prikazov, tukaj je pesto narejen, sledice. No. Moka, še enkrat podarek, ne vsebuje glutena, to je tist, kar je zelo pomembno, ima 2-3% škroba, vsebuje vitamine, minerale. Prednosti moke so v temu, da jo lahko uporabljamo tudi kot vlakninsko-proteinski prah. Ne rabimo jo segrevati, preden jo zaužijemo, to pomeni, da si jo lahko damo v smutije, v jogurte, v kakršnekoli pripravke. Pa držite se pač tega, no, ima res potem intenziven okus, da če bo zdaj nekdo iz 100% konopljine moke hotel narediti, ampak smo tudi že probali tudi kruh samo s te moke, malo vinskega kamna, malo radenske noter, da saj malo vse skupaj razrahljamo, naredimo testo, damo peč in je na koncu sprejemljivega okusa za tistega, ki ve, da je s tem nekaj zdravega zaužil, drugače pa res mogoče ni čist za vsazga, tako da pač pravim, je pa odlična za mešanje. No, tukaj le tudi vidite, kako ne bi izgledali proteini, pri nas na slovenskem trgu je pač en problem, no, hitro začnemo mešati med moko pa med proteini. Proteini vsebujejo okrog 50-55% vlaknin samih proteinov, dočim moka okoli 30. Ampak, ko pa pogledamo tukaj, da če bi šli dol malo po štantih, pa tako bi pa čakali to na analizo, hitro rekli, ja, sej tale
teli proteini so bolj moka pravzaprav, no? Ampak vse se bo to še zreguliralo. No? Proteini morajo biti res čisti powder, čist prah, ne smemo med prsti začutiti nič, kar nas bi rezal, nič ostrega, mora biti res granulacija, čisti prah. No, potem pa še konoplja, jo lahko uporabljamo kot kalčke. Če opustimo, da zraste, mlade rastline vsebujejo že kanabinoide, te so zelo pomembni za naše telo. Ravno za tisti, ki ste prej poslušali za naš endokanabinoidni sistem, jih samo posočimo jih. Lahko jih uporabljamo tisti, ki prinesemo tudi v solatah in ko ima trgalco pa odlične za džuse, za sočenje. To je dejansko najboljša možna stvar, ki jo lahko svežo zaužiješ. Je vrhunska, tako da ne bi razlagal nekaj, kako druge stvari sočimo in vse mogoče z njimi počnemo, pa ne dobimo tistega, kar dobimo s tem. Včasih je konoplja rasla, ne bom rekel, na vseh slovenskih poljih, ampak do leta 1961 je konoplja rasla vse povsod. In takrat je bilo znano, da konoplja spomladi zelo malo splije in so tudi za živino so konopljo, mlado konopljo so že kosili, zato da so jo imeli za hranjenje živali, ker so vedeli, da s tem omogočijo, da dobijo snovi, ki jih z drugimi rastlinami ne in so bili živali zaradi tega bolj zdrave. Potem pa tudi, ko konoplja sama, ki zraste, govorimo o konoplji dan danes, ki ima manj kot 0,2% THC-ja, zato ker je pri nas pa zakonsko tako določeno, čeprav so ta zakon si malo narobe prevedel in ga razumel, to je zgolj priporočilo Evropske unije za subvencijo, tako da je zelo krivično, da se je to v naši državi tako upam, da se bo ok spremenil. To pomeni, da v Sloveniji imamo 7 avtohtonih sort, nobene ne smemo gojiti, zaradi tega, ker vsebujejo več kot 0,2% THC. Naše sorte imajo nekje od 0,4 do 0,84 in jih pač žal ne smemo gojiti. Je treba poskrbeti, da bodo na naša polja prišle nazaj naše avtohtone sorte. In včasih je bilo pač poznano to, da rečemo živali, ki so bile božjasne, so jih vozili čez konoplji na polja, še, lahko, tudi še preden je bila zrela in potem te živali niso imele težav, ki že trpeni ugodno vplivajo na pomirjanje. Kaj šele potem, ko ona dozori. Tako da, in je tudi pri zdravljenju, ki je prej vam Gregor razlagal, je CBD v rastlinah industrijske konoplje dosega lahko razmerje 1:10 v prid THC-ju v prid CBD-ju proti THC-ju in je zaradi tega razmerja nikoli ne pride do nobenega psihotropičnega učinka, po domač rečeno, do nobene zadetosti in moja logika je tudi taka, pa ne samo moja, še od marsikoga drugega, da bi mogel biti itak postavljeno razmerje bolj, bomo rekli, med THC-jem pa med CBD-jem, ker THC ima svoj učinek, ampak ga s CBD-jem popolnoma lahko izničimo. Tako da v pravih razmerjih, tako so včasih stare konoplje, ki so rasle, dejansko niso imele takšnega učinka, kot imajo te sorte, ki se jih pač danes seje ali sedi ali kakorkoli že. Tako da bi bilo zelo, zelo pomembno, da se zakonsko to ali pa kar orang spremeni tudi za uprit bolnikom in takim, ker niso zgolj samo slabe lastnosti, se veste, kaj nekomu pač omeneš konoplo, vidi samo nekaj slabega, to bodo otroc to bodo oni to, tretji bo ne vem kaj. Je pa treba pač vedeti, da danes v Evropi v 14 državah se uradno zdravi bolnike s pomočjo konoplje. Tako da jo treba tudi pri nas čim prej spraviti, na tja, kjer je bila. Drugače pa do leta 1961 v slovenskih, mislim, takrat v jugoslovanskih lekarnah so se prodajali konopljini zvitki in tudi patent na konopljin zvitek, bomo domače rekli joint, ima Slovenec, prav Ljubljančan. Tako da je to, moramo to tradicijo pač nekako tudi spoštovati in pač se boriti za to naprej, da se bo to v Sloveniji spet nazaj zgodil. Da ne rečem, da bi se mogel še marsikje drugje. No, je pa, potem imamo pa še konoplja, kaj konoplja pomeni za nas v kmetijstvu. To je pa vrhunska rastlina. Ona je zelo pomembna za kolobar. Po 3 letih
dobimo ekološki certifikat, če sejemo konopljo, konoplja iz tal vleče pesticide, čeprav danes v današnji pesticidi, ki se jih dobi zakupiti, zelo hitro razpadajo, tako da ni problem, ampak včasih bo to malo drugače, vleče težke kovine iz tal, pospešuje, obogati zrači zemljo, po treh letih rečemo, ki jo s primernim globinami, različnimi globinami uranja, prvič, ki jo posejemo, imamo pregovor, raste kot konoplja, zraste tako hiter, da drugim plevelom ne uspe dozoreti, da bi odvrgali seme in zaradi tega naslednjo leto ni več, jih je pač toliko semen sklil in ni obrodil novih, da bi spet lahko naslednje leto klil. In spet, ko spet zaorjemo, dobimo spet druga semena spet pač ven od plevelov in od tega in jih spet konoplja preraste in spet ne uredi in spet potem, ko imate čez 4 leta krompir tam, ne rabite toliko kopavati, ne? Ker je toliko manj plevela. Odlično gre skupaj z detaljo, detalja ta zelo veliko dušika nazaj v zemljo, v kombinaciji z ajdo tudi in tako naprej. Se ne vem, če kdo z kakšnega prehaja, kdo z kmetije ali pa da se na te stvari razume, bo pač vedel, da se včasih to delali pač na tak način dan, da ne tako kot danes, ker za vsako stvar sam pa se pač pogleda, pa špricamo. Pa ker za naslednjo stvar, pa z drugo stvarjo spet. Ne, da se vse na naraven način same pač malo več volje potrebne, pa malo več znanja. Imamo pa veliko težav iz pri nas, ker ni primernih strojev za samo žetov. S konopljo drugače ni prav veliko dela. Konopljo posejemo, ona usklije, začne rast. In potem pa zdaj odvisno od nas, kaj si želimo. Jaz pač pravim tako, no, konoplja mora biti za prehrano vzgajana na ekološko neoporečnih tleh, ker stal potegne vse mogoče. Tako da za prvo in drugo leto, no, vsaj sigurno za prvo, odsvetujem, da se uporablja v prehrani. Se pa da uporabljati na mrz kakšen drug način, se uporablja za 50 in več tisoč različnih v proizvodih. Je v avtomobilski industriji, v gradbeništvu, konopljina vlakna so najmočnejša rastlinska vlakna pravzaprav, za tekstil, za vse, je to multiuporabna rastlina. Tako da čim prej, čim več konople nazaj. Bomo vsi skupaj lepše in mirnejše živeli, ko se bo to zgodilo. Potem sama rast je pač odvisno, zakaj je namenjena. Imamo sorte, ki so namenjene vlaknom, potem za semena in za cvet. In cvet je tisti, v katerem vidimo pač veliko prihodnost. To se je veliko spremenilo od včasih. Dan danes se v Evropi, v Kanadi, v Ameriki veliko konoplje goji za cvet, iz katerega se potem dela pridelujejo z različnimi ekstrakcijami CBD izvlečki. So to paste ali pa potem predelave okolikoli drugega, ampak osnova je pač to. In ko enkrat nam to dozori, pa nastane problem. Konoplja lahko zraste, rečemo, 6 metrov visoka. V Sloveniji nimamo primernih kombajnov za konoplo in potem nastane problem, ker razvatlamo spredijo pač polaga naprej, semena padajo ven, dejansko polovice ostane na njivi. Ročno smo danes, da nam rekel, preleni, ampak tudi nekih velikih površin pa to se ne lotevamo. Počasih ni bilo problem, si je bilo to hitro nekih 20 ljudi, ki je to bilo pripravljenih že, danes teh ljudi več ne najdemo pravzaprav. In ko se nečesa lotimo ročno, je težava. In je tudi pri cvetu težava, ker je problem v tem, ker je cvet treba primerno odrezati ga v pravem trenutku, bom rekel, zrelosti, ga ustrezno posušiti, najboljše v sušilnicah, isto je semeno. Seme, ki ga žanjamo, če je to, ne gre hitro v sušilnico, je to kalorično polno vredno, takoj se pregreje. In ko ga enkrat pregrejemo, imamo žarko seme in potem nimamo ne olja, do kvalitetnega, neluščega semena in česar. Tako da to so zelo pomembni faktori, kar se tiče konoplje. Skratka, boriti se moramo za to, da se bo to začel nazaj v naše kmetijstvo urivati. Pa ne urivati, moramo, ne bi rekel, so koruzo ven zrim, ampak namesto koruze bi mirno lahko na mrz kakšni njivi rastla konopla in ko se bo enkrat to toliko razvil, bodo ljudje potem tudi ugotovili, da ni samo zasajenje, ampak se jo da tudi flancati, se naredi potaknance, klone in s tem dosežemo to, da imamo na njivi samo ženske rastline
in te ne bodo polne semen. In s tem dosežemo, da bo še boljši, bo za 50-80% boljši cvet. To pomeni, da bomo imeli toliko več smol vse in s tem potem boljši izvleček CBD-ja. Tako da je konoplja nujno potrebna za nas vse, tudi za samo počutje, za razmišljanje, na splošno spreminja generacijsko bi nas spremenila. Skozi celo zgodovino nas je spremljala, skrbela za naš kulturni, duhovni razvoj in bila 70% našega zdravstva 100 let nazaj je temeljilo na konoplji. Pa ne samo našega, še mrz kakšnega drugega tudi. Rečemo, kitajska medicina zelo veliko pozna konoplje, pa za eno takšno zanimivo stvar vam moram povedati, da tudi Jezus Kristus je zdravil suho gobavost s pomočjo, je prav v Exodusu, v enem odlomku, mislim, da je 32:20, napisan recept, koliko mire, koliko konoplje, ampak vse namočeno v oljčno olje. In potem v oljčnem olju po parih mesecih pač potegne to kanabinoidov ven, da je pač bilo učinkovito. In ima kup drugih še zdravilnih lastnosti, s tem, da včasih so jo uporabljali za vse. Ameriška deklaracija je napisana na konopljinem papirju. En kup enega denarja, naš slovenski tolar je bila osnova, je bila konotra tudi konoplja, zato ker je papir iz konoplje je zelo obstojen. Pa še eno dobro lastnost ima, zelo hitro raste. In marsikdaj, tam, kjer imamo dan danes, je tukaj približen, čeprav temale prostoru, veliko več kot odzuni, imamo več kot 400 ppm CO2 v zraku. Konoplja ta tista, ki zato, ker to hitro raste, veliko CO2 razgradi in oddaja pač kisik. Štirikrat hitreje raste, kot prirast same biomase je kot v smrekovom gozdu, naprimer, kar je zelo, zelo v redu. Pomeni, če bi jo imeli veliko več na njivah, pa da bi jo za takšne stvari uporabljali, bi veliko manj gozda rabili posekati. Čeprav se gozd pri nas kar dobro zarašča, ker ne skrbimo dost dobro sami zase, kar je zelo žalostno. No, je pa tako, da konopljo so nam prepovedali v praktično že pred 100 leti se je začela ta gonja, dosegali so pa tam v 30 letih prejšnjega, pa 40 prejšnjega stoletja, kemofarmacija s parimi medijskimi mogotci so dosegali, da se jo prepovedali in potem so jo še z mednarodno konvencijo prepovedali posod. Mislim, da samo v parih državah v svetu v tistem času ni bila prepovedana, drugače pa popolnoma povsod, tako da se ji godi velika krivica, ki so ji zaradi materialnih interesov naredili. In to je kemofarmacija. Oni nimajo želje, da vi ne bi hodili v lekarno in da vam zdravniki ne bi predpisovali tablet. In konoplja je ena izmed tistih stvari, ki zelo dobro skrbi za naše zdravje. Ali v takšni obliki, da jo odkole uživate, ali pa vse, karkoli se iz nje še da izdelati. In s tem, da konoplja je drugače samo ena, delimo jo na industrijsko pa na medicinsko zgolj samo zaradi tega, ker je ločnica ni 0,2% v naši državi, je pač to tako. Na Finskem je to 1%. V Švici te imajo uradni zakon, ampak jo delijo glede na namembnost. A veste, če nekaj industrijskega, to pomeni, lahko vsebuje tudi več THC-ja, zato ker THC je dejansko zaščita konoplje pred insekticidi, pred mikro in makro klimo, se pravi pred vlažnostjo, mrazom in takšnimi stvarmi. Zato tudi šele v jesen, ko se začne ohlajati, ona dobi polno kristalov na sebe šele ob tistih mrzlih jutrih, ker je to njena zaščita pred vremenskimi pogoji. Tako da je sama poskrbila za vse in je rastlina, ki je gensko popolnoma variabilna, ne rabimo jo umetno spreminjati. S križanjem, selektivnim določanjem in izvlečki ven dosežemo in dobimo sorte takšne, ki nam ustrezajo. In je tako, imamo tudi en pregovor, se veste, za vsako bolezen rostca raste in ta rostca je lahko, ena izmed njih je tudi konoplja, pa ne ena. Imamo tisoče različnih konopelj in dejansko za vsakogar obstaja vrsta,
ki mu ustreza. Vrsto pa si določi na osnovi tega, na osnovi terpeno, ker mi okušamo in vonjamo terpene. In na osnovi tega ugotovimo, kaj je za nas pravzaprav dober. Zdaj pa potem tisti, ki so nekdo, ki je popularen, pa potem rabi točno določene tretmaje. Tako da je ti se pa drugi del, ki ste ga prej že poslušali, lahko, če ima kdo kakšno vprašanje, tudi na osnovi tega, ki vpraša, ampak mi se držimo tega, če koga tudi zanima v zvezi s kakšne sorte so primernejše, ali za primorsko, ali za gorensko, ali za dolensko, lahko komu v vezi kmetijstva te stvari svetujem, pa tudi za namen, ali bi rad imel za seme, ali za cvet, ali za vlakna. Žal je tako, da sicer v Kaplji je firma Hanagbis že razvila tok, imamo prvo v Sloveniji prvo linijo, kjer se predeluje tudi konopljino vlakno, ampak je to še nekako v povojih. Oblast in kmetijski minister Židan obljubljajo, da se bo v prihodnem letu, da se bodo zgodili premiki, ampak dokler se ne, vemo, da bodo imeli 100 izgovorov, moramo sami pač poskrbeti, da se bo drugo leto res vsa konoplja požela. Leto se je bila vrhunska letina, pa vem, da še dan danes na poljih stoji konoplja, ker jo ljudje niso uspeli požeti, ker nimamo primernih strojev za to. To se zgodi dejansko vsako leto. Če še kakšno vprašanje, lahko kdo karkoli vpraša. Kako postanjajo take stroji za pravi stroj za žeto? Namirjam, pri nas je ena velika težava, ne? Slovenski kmetje so se veš kako pač je pri nas, ne? Vsak bi narač ima 5 majhnih traktorčkov, namesto da bi ti bila specializirana pa če rečemo za konoplo, un za krompir in potem bi se pač menjal, en bi delal tist, kar res ugleduje, un to, tret to. In je pri nas to največja težava, pa imamo tudi male nivice imamo, ne? In potem je z nekim velikim kombajnom, tudi če je to časovna brežina in tako težko operirati, ne? Drugač pa ena češka firma Tebeko izdeluje priključke, s pomočjo katerih se pač da to požeti. Ampak je veš kako je to? Zdaj, če imaš ti, ne vem, 3000 metrov konople, moraš iti v investicijo nizga stroja, spet je, a veš kako je to? Če bi pa zdaj bilo to desetih skupaj, kupimo stroj, pa to potem ni težava in problem, ne? To je tist, ki je najbolj problematično, ne? Neke mini zadruge ali nekaj tazga bi mogel obstajati, da bi se te stvari malo šerale, da bi se malo podajali pravzaprav, ker isto je s sušilnicami in s tem, ne? Tako da, če bo... Kako pa je z mletjem? No, mletje, mislite, stiskanje. Pa mletje za moko, pa... Mletje za moko, ja. Seme mora biti primerno osušeno, to je najbolj pomembno, potem imamo pa, če imate lokalno keten, kjer imajo mlin za moko, ni noben problem, problem nastane pri luščenju semena. Ker če moramo seme uluščiti, rabimo spet primeren boben stroj za to, da lahko seme uluščimo. Ker pili tudi treba luščiti, ne? Tudi, ja. Mislim, da vse je nekaj vele. Ja, ne, dela tukaj tudi v Ljubljani. Imate obrat isto od firme Hanagbis, tam v Rožni dolini, ne, cesta 14. Kjer lahko prepeljate seme in vam oni to naredijo. Bom rekel, splača se, da naredite moko, proteini niso pri nas še nikjer, ni, bom rekel, prav primernega stroja, da bi to rekel, da naredijo tako, kot bi bilo treba. S tem, da vem, da vsaj 14 ekoloških kmetij samih stiska olje. Tako da je tega kar nekaj. No. Ne, načeloma se posod dogaja tako, da se seme celo stiska, sicer lupinca da nek priokusek, potem iz tistega ostanka se bo potem dela moka in najbolj fini del pa so pač proteini. Tako da to je, mislim, da je že to kar razvito, ampak je škoda, ker to vsak za sebe tako v enem takšnem majhnem obsegu počne. Namesto da bi se eden specializiral za to, pa te drug za to, pa bi imel veliko, na koncu veliko boljše izdelke, pa vsi več od tega. Ker mora vsak kupec prejšel ali kogar. Se pravi, da bi se javno, ne, bi mogel sam požeti. Ja. Se to odrezati. Tako. Kaj potem sušilce cvet. Ja, seveda. Pa potem zlatek, ne. Ja, treba dobiti semena pač ven. Vse veste, na trgu se dobi tudi konoplji čaj, čeprav jaz pravim, da je to kar Blažav Žegan. Saj tist, ki je samo za okus, tista sploh tist, kar še ni v svetu, tist, ki je samo perje. In ena stvar, ki je
v ta čaj je treba obvezno, ste prej videli, ni topno v vodi, treba je dodajati maščobo, drugače ne bomo dobili kanabinoide, pa še zaradi njihovih lastnosti, ki jih ima, se bi te kanabinoidi bi se nabrali samo na robčku, klele na vrhu vode, gor na šalico bi se prijela, na kozarca, na karkol. Tako da jih zelo težko jih na ta, tako da moramo, bom rekel, kockico masla ali pa nečesa polnomastnega je pač treba dodati noter. Prosim? Ali pa čaj z mlekom, ja, ali pa mleko, ali kakor, nekaj pač, ne? Da bi ta sušil na soncu pa ne gre, tako kot pšenica, recimo, časa, kot kozovca. Ja, se sušijo tudi na skednjih, mora biti zelo na tankem in jo je treba tudi obračati, grabati pravzaprav, da je to na nivoju, no? Zelo, zelo hitro se pregreje. In ni priporočljivo. In tudi sam cvet, če ga sušimo ga na nizkih temperaturah in v temi. Zato, ker s tem, ki ga izpostavljamo svetlobi in visoki temperaturam, imamo v cvetu vedno manj CBD-a, pa vedno več CBD-a. Dejansko začne v njemu že potekati reakcija. Sicer počas, ampak to se dogaja. No, potem je pa tudi od same ekstrakcije odvisno pri nas dejansko, če bi sami poskušali to alkoholno, neko alkoholno ekstrakcijo ali pa nekaj tazga, lahko izvajate ali pa v nekem olju, ampak vam povem, da ste v prekršku. Zato, ker vmes, ker se veste, če nekaj ekstrahirate, koncentrirate, se bo tista stopnja THC-ja za toliko kritično dvignila, ker boste to toliko zgostili, da bo presegla vsebnost 0,2 in tist trenutek ste bil kaznivem dejanju. Tako kot če imate konopljo na njivi, ne, pa če sejate neko šantiko ali nekaj tazga, ki je že tako blizu 0,2 ali pa finolo, ki je namenjena tam za Skandinavijo, pa to vredo tudi tukaj pri nas odlično uspeva. Ampak v takšnem letos, ki je bilo letošnjo leto, če bi bilo na koncu še malo več sonca in tega in to, vi kar naenkrat, ne, včeraj, zvečer je bilo še vse v redu, čez en teden, ne, ker je pa veliko sonca in tega, pa ta konoplja šla čez 0,2% THC-a, vam pozamajo vzorc in vi ste največji kriminalec, ki imate 2 hektarja ali kakorkoli posajene konoplje, kateri je pač THC presegel to mejno vrednost. Zato pač pravim, da bi jo mogli deliti po namembnosti, ne pa po osebnosti THC-ja, ker je to pa še tako kakšen fenotipa, veste, to malo ide in se to malo razlikuje, tako če in letos je bilo ekstremno dobro leto za konoplo in vem in sem prepričan, da je na mrskrčni njivi, čeprav je bilo sreča z ozorčenjem, prešla stopno THC-ja. Se pravi, zdaj, če bi jo sejal, je prijavljeno? Ja, seveda. Vsako leto do 10. maja je treba vložiti papirje na Ministrstvo za kmetijstvo. Minimalna površina, ki je dovoljena, je 10 arov, 1000 metrov, desetina hektarja, ampak upam, da se bo to z naslednjim letom majčkan spremenil, pa da bodo na sortni listi še kakšne druge vrste, a veste, če je težava. Dejansko, kar se tiče CBD-ja in tega, ves cvet se deklarira kot za čaj, se ga proda v Avstrijo ali v Nemčijo, ampak za ta cvet mi dobimo zelo slabo ceno. Zato, ker vsebuje premalj CBD-ja, ker ne smemo saditi sort, ki bi vsebovala veliko več CBD-ja, koliko lahko v naši okolici, to je Italijani, rečemo se vredenje, že kdo slišal, v Italiji vojska goji konoplo, tudi za potrebe medicine, imajo svojo sorto Carmagnola, ne ustreza nobenemu našemu merilu tukaj v naši državi, ki ga imamo. In je to zelo žalostno, da kot slovenski kmet ne moreš konkurirati nekomu drugmu, ki pa lahko to poseje. Tako da to je problem. No. In ne se veste, pa še to, da imamo dražje gorivo kot drugi in vse ostalo pač naprej. Ne. Adin, kar imamo prednost, je to, da imamo še nekaj znanja s temi strmi in tako naprej. Tako da pa ena stvar je, ne, tudi za nazaj, kar pogledate, konoplja je bila nujno potrebna. Mi ne bi se grdo, da smo usvojili karkoli, ker se pač počutimo, ali Ameriko, Kolumba, ali karkoli, ampak za vsako ladjo, to so bile desetine in stotine ton konoplje, vsa jadra včasih so bila iz konoplje, vse vrvi. Napoleon je šel zato v Rusijo, ne da bi se on proti Rusom boril, ampak on je hotel uničiti konoplji Napoleon, ker zaradi tega, ker so Angleži v tem dobivali konoplo, v Angliji je bilo zelo slaba proizvodnja in setev konoplje, je bila strateško tudi zelo pomembna. Sploh na temo tukaj v ljubljanskem področju, ki smo, je bilo pred do 150 let nazaj, dokler ni železnica prišla, ne, je bilo v Zalogu veliko pristanišče in do Zaloga so po Savi na vzgor
se jim je rekel, vozari so vlačili brode in izvoli, se še dan danes, ki je vidijo poti tam proletiji, pa kaj je, na štrikih po reki navzgor in to so bile vse konopljine vrvi, ki so se v temole okolišu predelovali vsi potoki in so bili včasih polni pod konoplje, ki se je noter namakala, ker smo bili poznani po temu, da smo delali vrhunske vrvi. Da ne rečem, da do Grčije pa do ne vem kam se je to vse izvažal in je tudi na tem področju rasta konoplja, tako kot je imela razmerje 3-3 THC, CBD, prav zalog pa tist predel tam dol, pa to so knjige in zapisi o teh stvarih. V 18. stoletju so prav trije strokovnjaki iz Italije in iz Francije prišli, ki so proučevali, kje v Sloveniji je najprimernejše za gojenje konoplje za vrvi, za platna in za, in za takšne stvari. Imamo zelo raznoliko podnebje in imamo možnost vzgajati, da bom kar rekel, praktično vse sorte konoplje. Tudi une čist najbolj pozne, tudi če se tiče medicinskih sort, razne hejze pa take, pa tako, ali pa durbane, ki prihajajo drugače iz Južne Afrike, jih je pri nas na Primorskem mogoče vzgojiti. Ker imamo vendarle še danes je bilo, rečemo, dovolj toplo in ni bilo še tam pozebe in jo tudi še nekaj časa, sigurno ne bo šele v Ljubljani bila ne, teden nazaj prvič pozeba, rečemo. Ampak to je pač letos, no. Bi lahko tako razkirali konoplja, da ga zelo dobro prenaša tudi mraz določene vrste. A pa so naši politiki že ozavestili, da... Mirjana, to sama veš, kako smo bili skupaj že tudi v državnem zboru, a ne? A si bila takrat prisotna? Ja. No, veš, da gre ponovat za prepričevanje, prepričani že, oni se pa zatiskajo oči pred tem, ker v naši državi je pač tako, da naš paradni konj se vemo je farmacija, lek pa krka sta tista, ki da sta daleč največ denarja v proračun, ne? In tisti tudi pol odzadi vlečejo niti njim, sigurno ne bi bilo prav, da bi konopla bila vse povsod, ne? Tako da se bo ta boj še zelo dolg in trdno. Obljubila se, da se bo zdaj le v kratkem nekaj zgodil, vsaj kar se tiče na medicinskem področju, ampak ne smem nič povedati, dokler se stvar ne zgodi. Pa mislim, da je tudi Milan včeraj povedal, ampak ne obsega, kako in kaj točno bo. Vsi pa vemo, da je tudi sam pregon tistih, ki se zdravijo s konopljo, ker danes tega pač velik in država je tista, ki vzdržuje črni trg. Ker če bi se zakoni zamenjali, bi bila stvar kontrolirana, pacijenti bi točno vedeli, kaj kupujejo, ker bi bilo to certificirano, pregledano v laboratoriju in tako naprej, ampak žal pač to tako ni. Tako da jaz pravim, da so tam na tistih stoličkih, ki sedijo krivi za mrsikaj. Ne pravim, da bi mogla biti legalizacija, daleč od tega. Potrebna je regulacija. Zato, ker... A je bilo pred 100 leti kaj regulirano v zvezi s konopljo? Ne, ni bilo regulirano, bilo je obdavčeno in to je neka vrsta regulacije. Tako kot vse ostale stvari, si tudi krompir obdavčen, ne? No. Tako da, ali pa v redu, pa imamo pa trošarnine na tobak, na alkohol in na te stvari. Čeprav jaz sem v tem situaciji, če bi se mene vprašal, sigurno ne bi držal alkoholnega zakona. Sem pa sigurno zato, da je za mladino, za adolescentne osebe, ni primerno uživanje. Vsak mora najprej razviti osebnost, potem pa lahko kakršnakoli rekreativna uporaba, česarkoli. Se mi zdi, da je tudi starostna meja za alkohol 18 let zelo narobna. No. Pa s tem, da vemo, da se pri nas da alkohol dobiti vsak molj, imamo otroke tako stare, pa mislim, da lahko dobijo kjerkoli alkohol, če ga že imajo željo dobiti. No. Tako da to je. Že eno vprašanje je rok, to sočanje pa to. Ja. Je to sploh dovoljeno? Glede na to, da je pravilnik, da rabeš 10 arov zemlje, da... Ja, to je spornega značaja, ampak zdaj, če greva dol na štante pogledat, ne, ti bom pokazal, da imajo kaličke, da imajo mehno konoplo in vse tako naprej. Nekdo, ker mu gre pač nekomu v nos, je zaradi tega sodno preganjanje in kaznivem dejanju, nekaj zdaj tukaj na sejmu pa pač lahko pogledate, da imajo kaličke konoplje, da imajo pač konoplo malo, s katero sočijo in ti povejo, da je super odlična, nekoga pa pač preganjajo zaradi tega, tako pač da to je, no. Ja. To se zelo hitro lahko zgodi, se veš, eden vid pač tako, drug je tako, drugače globalna težava, se policisti niso nič krivi, oni pač zgolj izvajajo tist, kar morajo, tudi če prijava podana ali kakorkoli, ampak je krivo naše sodstvo, ne, da sploh kaj tazga poda. Drugače pa statistika je pa taka, da v samih sodnih procesih je pa 9% uspešnost obsodb. O tem, tako da
Vemo vsi, kakšen velik strošek je to za naše notranje ministrstvo, ker 70% denarja gre za preganjanje droge, od teh 70% 3/4 za konopljo. S tem, da vemo, ali pa saj tisti, ki si malo predstavljajo, da v družinah, kjer je konoplja neka zmerna zadeva, ni agresije in težav in ne vem kakšnih stvari, kot jih povzroča alkohol. Sam mi smo država, ki katera promovira alkohol in je oh in sploh greš nekam na Dolenjsko, bo ti oče povedal starega otroka 15 let, da je totalno ponosen, ker sin že 3 litre cvička spije in mu praktično nič ni. S tem se bo pohvalil, ne bo se zamislil sam nad sabo in nad celo situacijo. Tako da ne bom rekel, da bi bilo v redu, če bo živo konopljo, ampak tudi, pa tudi med zavožno in za te stvari. V vseh državah, kjer se konoplja sprostila, je upad samomorov, manj nesreč, manj kriminala, tako da je oran za razmisliti, kako in kaj naprej, no. Ampak mislim, da bo boljš, no. Slej ko prej. Drugače pa bodo ljudje enkrat na ulicah, ne? Ja. Mislim, da je ljudska iniciativa pred 2 leti izbrala 28,000 podpisov v podporo konoplje. To govorimo zdaj o medicinski konoplji, jaz sem tukaj sicer predaval v namen industrijske konoplje, ampak vem, da je vsem veliko ljubša tema medicinske konoplje. No. Pa ne bom rekel, da je rekreativna uporaba medicinska, ki za mene ni, za mene kajenje trave v kakršnih koli zvitkih, jointih ali kakorkoli, je škodljivega značaja, ker je to piroliza, tudi samo 7% izkoristek je, tudi nekadijo čistih zvitkov mešajo s tobakom, tako da to je, zelo, če že kdo hoče, ne saj tvaporizira, ne, če že ne najde kakršne koli druge uporabe. No, ampak pa prizna tudi pozitivne lastnosti običnih jointov, to je, da lažje zaspiš. Ja, vse se strinjam s tabo, ampak pravim, da bi veliko boljš bilo, če bi uporabil uparjalni vaporizator, namesto da bi ga zarolil in potem kadil, ker sama piroliza je toliko škodljiva, pa zraven tobak. Potem, če že rajš malo manj, pa tistega čistega, bo veliko boljš. Tudi razpoloženje je drugačno, pa temperatura izgorevanja v tobaku ima veliko višjo temperaturo kot pa sama konoplja, veliko primernejše, res, no. In tudi rečemo Američani, če kaj poznaš po to, oni ne kadijo s tobakom. A veš, no, s tem, da oni še drugače zvijajo, oni zvijajo tako, ka potico zarolaš ali pa ka štrudel, veš, tako da je papirček kar vmes. Ja, se potem papirček korist kot gorilno sredstvo, pravzaprav ne, da toliko manj ugaša. Ja, ka prna se pač, se veš, kako se zvija, ali navadno, ali ekološko, ali kakorkoli, ampak v srednji samo zvitek, ne. Mislim, samo samo osebnost. Mogoče malo neumestno, ampak tako, razložimo tudi to. No, skratka, mi na zavodu se pač borimo za to, da se bi pa nas stvari malo postabilizirale, pa da bi se ljudje malo odprli za te stvari in normalno, da ne bi bili tisti kriminalci. Poznate primere, ne vem, eden je Janko Pirc, oče otroka in žene, ki je pač se njih posadil, se, mislim, da gre naprej v Štrasburg, da mu ne bo pač odnehal. Zdaj so tudi eno deklico, ki je volana tudi preganjala za sebe, pa si, ne vem, ti si znanjena, no. Tako da je tega kar veliko. Veliko se preganja tudi bolne, ne samo, je pa jasno, kakršne korpe prodaje in te stvari, to pa je pač za nam rekel direkt obsojat, ker jih jaz pač ne moram, ampak pač pravim, mi se pač borimo zgolj za tist del, za kar se nam gre, da bi bilo pošteno, da imajo ljudje lahko neko svobodo samo odločanja in samo zdravljenja. No. Se pravi, da če bi jo sejal, ne? Ja. Ali je sploh možnost od nekaj prodati? Ja, seveda. Odkupujemo cvet, odkupujemo seme, imate potem še tudi druge zadruge, ena je konopko, vse se, drugače pa tujci odkupijo vse. Čisto tako vam povem, vse gre v Avstrijo pa v Nemčijo. Vsako leto, jaz vam že povem, da januarja, februarja meseca dejansko ni več na voljo kvalitetnega konopljnega proteina. Seme, dober seme, ne pregret, se vas proda. Zelo hitro. Cvet se proda vas, ga odkupijo vas ga. CBD že kotira na borzi, na avstralski borzi, pure CBD, to je tak bel prah, in ker se ga pač uporablja v medicini, da vam povem, 1 gram stane, je trenutna borzna cena okoli 33 evrov,
to pomeni, da je 1,33 kg in je to trenutna modna muha pravzaprav. Zato, ker dokler ne bo tega dovolj, bo cena še vedno toliko visoka. Vse pa potem, jasno pa je, da na trgu nekdo nima s čistim CBD-om kaj započeti. So paste, macerati, raztopine v olju, v alkoholu, tako da se potem to uporablja. Ja, industrijska konoplja se pogovarjamo. Ja. Realna industrijska. Ja. Mislim, da rekreacija. Ja. Ona je zelo tako pretvorstva. Ta industrijska, ko se kudeš, ja, ko se tiše nekaj stanje, ne? Stebla, pa ti se. Tako. Pa ti se stebla še ne moraš pobrati. Oziroma, se smučiti, ne moraš nekaj. Ja, zelo težko jih je mulčati, se pravi, v kapli imajo tak obrat, kjer pač to že počnejo. Tam je pržavcu, ampak drugače pa tudi, če pa zbalerate, pa če tega malo več, vam pa lahko dan kontakt človeka, ki vam to odkup. Prosim? Ne, ne. Samo mlada je primerna za košenje in za oživanje za živino. Je, veste, zakaj jo uporabljajo? Delajo iz nje pelete za korjavo. Jo predelujejo za izolacijo, za gorivo, biodizel se lahko znetela, vse mogoče. Tako da, v glavnem, kaj je enkrat obala, gre vse v Avstrijo, no, čistko vam povedo. Pri nas je res mogoče procent, če jo ostane, drugače večino jo zavorjajo nazaj, ker se jim niti ne splača to početi, razen tistega, ki imajo tega že kar veliko. No. V lanskem letu je bilo 500 hektarov, letos je bilo dobrih 700 hektarov posejane, drug let pač računamo, da jo bo čez 1000. No. Ker se kar odpira in razvija. Predvsem zdaj se je pač pojavila, nam reko, tržna niša, ampak za cvet je zelo dober izplen na hektar in je tega vedno, vedno več. In mislim, da bo drugo leto pa na Sloveniji kar bum, kar se tega tiče. Cvet. Daj se ta cvet odreže. To zna povedan. Jaz sem prišlo, pa ne zbog vsak nekaj drugače. No, tak najprej trihomi. V trihomih se tvori največja količina kanabinoidov in v samem trihomu je najprej popolnoma prozoren. Potem začne postajati mlečen in ko prehaja iz mlečne v jantarno barvo, takrat je primeren za žetev. Z vsako lupo, najbolj so primerne take, bi rekla, od 1:60 do 1:80 se najbolj lepo vidi sam trihom. In tist, ki ima majčkan prakse, točno ve, kdaj je zrela. Je pa jasno, zrelost je na vrhu prej kot spodaj, zato če tiske, ki seje za cvet, zato jaz pač tudi pravim tistim, ki prodajajo seme konoplje za sajenje, da morajo ljudi vprašati, zakaj jo bojo imeli. Za cvet v tujini sejejo, da nam reko, da flancajo, da sadijo na 1,20 m, na 1,70 m, delajo grmičke, veste, da res dobi kvalitetne cvetove. Zato, ker če imaš kvaliteten cvet z velikimi vsebnosti smol, te potem tudi sama ekstrakcija do končnega izplena veliko cenejše pride. In ti tudi tist cvet veliko bolje plačajo. Rečemo, pri nas je osnovna odkupna cena cveta se začne pri nekih 8-9 evrih, pa gre tja do 20 evrov. Mislim, da konopko za člane da tudi se pravi 20, pa še 20% čez, da dobiš 24 evrov med. Drugaj super kvaliteten cvet je pa 60-70 evrov. Je pa zelo pomemben, kaj za eno sorto imate, ker na sortni listi, mislim, da 27 sort imamo na sortni listi in ene vsebujejo 50-krat manj CBD-ja kot neka druga sorta. Tako da je zelo pomembno, kjero boste izbrali. A boste zdaj sejal za cvet, za vlakna ali za seme. To so zelo različne stvari. In potem se ljudje sprašujejo, zakaj ste urmo mu zgleda slabši cvet, kot moj, pa ste mu ga toliko plačali. Ja, zaradi tega, ker tisto vsebuje toliko smol, to ustvari toliko CBD-ja, ker CBD je tisto, ki si ga želimo vam potegniti. Vaša vseb je pa zelo lep cvet, ampak ne vsebuje tega, ker mi rabimo ven potegniti. Potem so velike razlike. Mađarske sorte, rečemo, so pri nas najprimernejše, kar se tiče CBD-ja. Do tam, bomo rekli, okoli 1% CBD-ja in več vsebujo, rečemo, to pomeni, če ima procent pa pol CBD-ja, rabite 1 kilo za 15 ml smole, CBD smole. To je nekako ta promil, do maksimalno 2 promilov je
izplen smol iz cveta. Če pa cvet slab, je pa to, tega izplena lahko veliko manj. V konoplji je čez 130 tisoč kliničnih raziskav, že če se sprašujete v zdravstvene namene. V Evropi je v 14 državah, pri nas v Sloveniji ne potekajo nikakršne raziskave. Razen ta zadnja študija je bila na Bienalu v Sestri Levante, to je kraj zraven Genove, je bilo pred enim mesecem pa pol, je dr. David Neubauer iz pediatrične klinike in Paul Horanby, to je dr. Paul Horanby, ga tudi kaj nekaj Mirjam ga tudi pozna, je vrhunski strokovnjak, še skupaj z društvom ONEJ, to je društvo prekmurske pobude, z Božidarjem Radišičem, so delali raziskavo na epileptikih in tudi poželj ustrežen aplavz med vsemi svetovnimi strokovnjaki s konoplje, od Izraelcev, Špancev, Kanačanov, Američanov, Avstralcev in tako naprej. In od 15 pacijentov jih je 13 pozitivno odreagirali na sprejemanje kanabinoidov in so imeli to, in imajo totalno zmanjšanje ali celo prenehanje epileptičnih napadov. Na splošno je s konopljo tako, da naš endokanabinoidni sistem sprejme konopljo v 92%. Nekateri pa pač ne odreagirajo, to pomeni, da preceptori več ne sprejemajo fitokanabinoidov. Mislim, ne odreagirajo na njih. Drugače pa pri nas se ne raziskuje, ker je sama konoplja prepovedana. Konoplja z več kot 0,2% THC-a in na manjši površini kot 1000 kvadratnih metrov jo nihče ne sme gojiti. In je to velik problem. In je v prvi skupini najbolj prepovedanih snovi. Heroin, kokain so v drugi skupini. Konoplja kot rastlina je pa v prvi skupini prepovedanih drog. To je groza. Ampak žal to tako je, ampak to pomeni, če vi doma na vrtu posadite industrijsko konopljo, veste, kaj se vam lahko zgodi? Imate ptičke, jih hranite iz konopljenimi semeni in konopljeno seme usklije in vi ste v kaznivem dejanju. Tako je pač v naši državi, žal. Mislim, da se bo še v letošnjem letu konoplja premaknila iz prve skupine. Tako, tak, neuradni podatek, to vrlo lopta, da. Prosim? Če nema počasa dine država, ko se traumira s tako naprej. Ja, sicer drugač sintetični THC pa CBD, ne, ga imamo pač v lekarnah in ga je urgentno že možno 10 ali pa več let pač naročiti za neke določene primere, ampak se pač to ne dogaja, ker nimamo pač takšne prakse in nimamo znanj na temu področju. Je pa drugače, vse ste slišali v lanskem letu, mislim, da od januarja naprej je ga mi je mogoče v lekarnah ga dobiti, je ena firma, ki ga uvaža, ampak mislim, da je zelo slab odziv zdravstva bil na samo možnost dobivanje teh sestavin. Je pa tako, da je izoliran THC in CBD nima ta pravega efekta. Bom rekel, v kakšnih primerih celo slabo delujeta, ker pa konoplja ima eno dobro lastnost, kar se tiče nas in razmerja do farmacije. Ne bodo jo mogli dati v predalčke. Zato, ker poznamo 141 različnih kanabinoidov, pa še 1068 drugih sestavin zaenkrat in one sinergično med sabo delujejo. To je enturaž efekt, se pravi imamo eno, drugo in tretjo stvar, delujejo pa skupaj to, kot da bi jih imeli 10. In vsaka posamično pa ne dela. Še dan danes ni to točno, se ne ve in se ne bo vedel, ker je pač ta sinergičen učinek tiskaj je najpomembnejši pri konoplji. Tako da celostno izvleček cele rastline mora biti ne samo neka stvar izolirana. To je tisto, kar je najpomembnejše. To je v svetu že zelo dobro jasno. In ko ste spraševali o raziskavah, veliko študij je že narejenih in bodo tudi naše zdravstvo. Pa ne bom, si ne mislim niti, da je zdravstvo tako velik problem. Mislim, da so druge večji problemi, ki bo treba počasi razrešiti. Ampak vse počasi dogaja. V letošnjem letu, v konc meseca maja, je bilo prvo predavanje na medicinski fakulteti v endokanabinoidnem sistemu in mislim, ne vem za katero specializacijo, se tudi zdaj v novem semestrskem letu, ko se je začelo, so predavanja na to temo prvič v zgodovini našega zdravstva.
Tako da, prvo predavanje, tako na vse splošno, pa je imel v maju dr. Milan Krek. Sem tudi sam sodeloval zelo primerno, da se mladina začenja saj izobraževati, da bodo saj oni potem stvar premaknili. Če jo že tisti, ki sedijo pri nas na stoličkih, pa se imajo za ne vem kaj, zdravnik je se je dolžen izobraževati in bolniku po Hipokratovi zaprisegi po najboljših svojih močeh in znanjih pomagati. Ne, da če neki ve, se vseeno klepa tizga, ker ve, da bo šopol na Maldive, ker mu odzadi farmacevtska firma ga financira. To je tist, ki je največji problem. Žal je to tako in se pri nas nič ne premakne. Vse veste, kako je na vse splošno. Ja, same regulacije, ampak se žal od nekje vedno to zapremza, to je pa kemofarmacija od zadnje. In smo pač toliko... Brez znanja pa ni se bil nikoli, ne, pa znanje ima, ljudje če... No, se imamo ustno izročilo in samo prakso že skozi celo našo zgodovino nas konoplja spremlja, ne. Tako da to imamo, ampak oni tega ne priznavajo. Žal. Tako. Mobing je toliko močen dan danes, pa to, da se veste, danes je na onkološkem inštitutu tako, da vam bo, ne vem, nam zdaj rekel, kjer zdravnik ali pa kjer zdravnica onkologinja, se tudi dr. Ana Josipina Červek, kaj predava, vam pove, ona pač se zaveda s tem, da je še pred dvemi, jaz vem, da je ona že leta 95 se zanimala za kanabinoide in tako naprej, ampak je še pred dvemi leti vedela povedati, da ni to čistko, pa tako no, s tem, da danes pa prizna, kako in kaj. Ampak je že, bom rekel, zapustila funkcijo, ki jo je pač imela in jo zdaj drugače, malo drugače gleda na vse skupaj. Da si enkrat upokojen, ti je potem lažje, ni več tam tizga pritiska, kot je pač bil. Drugače pa tako, da na Onkološkem inštitutu je, nam rekel, od 50-70% blaženja, simptomov, kemoterapij in žarčenja, sevanja, si ljudje pomagajo z raznimi pripravki iz konoplje. Vse v bistvu veliko ljudi, večino verjetno zanima, če se zgodi naprej, da prideš v onkološki inštitut. Ja, ampak je žal tako, da se potem konoplje uprimajo, ker že kvazi stroka umakne roke stran, ker ti dejansko rečejo, umrl boš. Ja, mislim, se upravičujem, če koga s tem daj kaj užalam, ampak je pa veliko krat tako, da oni so stroka, ampak ne smejo sniti svoje strokovnosti izvajati. Čeprav zdravnik ima to v svoji moči, on bi kljub temu lahko se lotu stvari na osnovi Hipokratove zaprisege, da dela najboljše možnost za pacijenta. Prosim? A mislite krščanstva ali da bi ustanovili takšno vero, rečemo, kot je naprimer rastafarijanstvo, pa da bi bila naša sveta stvar konopla, pa bi jo lahko uporabljali kot kadilo ali kadila, kakorkoli. Ker pri nas rabeš, da se veste, za vero rabimo tri ljudi, mi se dobimo, gremo na upravno enoto in že ustanovimo vero. In ker nas je enkrat 10 000, nam je tudi država dolžna subvencionirati, bom rekel, naše duhovne vodje in tako naprej, tako da lahko tudi na ta način začnemo črpati denar iz proračuna. To je, mislim, da je že čezvesoljski zombi cerkev blaženega zvonenja, da je to uspel, tako da mislim, da je Rob Ross, mislim, da je njihov, bom rekel, duhovni vodje ali kakorkoli, mislim, da so dosegli to in tudi bo prišlo sporno, mislim, da bo do ustavnega spora mogli prepeljati to zato, ker je dom vsakega vernika je sakralni objekt, ker vemo, da pri nas Rimokatoliška cerkva za nobeno svojo lastnino ne rabi plačevati davka, ne, na nepremičnine. In mislim, da se bo tukaj močno še zapletel, da bo še zelo vroče. No. E, drugače pa religija sama nikoli ni pripovedovala konoplje, kar se tiče krščanstva. V islamu, v Koranu, v nobeni od 116 sur ne piše, da bi bila konoplja kakorkoli sporna. Tudi vemo, da z tistih koncev prihajajo razni hašiši. Drugače, sam dom konoplje je pod tibetanski rob in so te afganistanske sorte in to so sploh super priznanje, sploh vsebujejo CBNV, ki je zelo pomemben za sladkorne bolnike, ker ne vsebujejo vse sorte enakih kanabinoidov.
Tako da ene so specifično, imamo par osnovnih, bomo rekli, delimo na tako najprej na indiko, na sativo, pa na ruderalis. Razlikujejo se pa predvsem po temu, kje rastejo. Ker ene ima možnost, da prej dozerijo, vsa konoplja, indika se kot sativa in indika sta, se odzivata na dolžino dneva, sta fotoperiodična in na osnovi tega začneta cveteti. Ruderalis je pa prehaja pa iz severnejšega dela, rekli, spod sibirskega roba in tundra, tam je pa zacveti takoj, ko se začne ohlajati. On začuti in tudi malo zemlje ima in on mora takoj sam oploditi, da bo takoj naredil seme, da se pač evolucija vrsta pač, da se nadaljuje. Tako da, konoplja je zelo priporočljiva in dejansko, tisto, kar sem že prej omenil, zelo čisti ozračje. Sicer jih zelo ustrezil bi veliko večja vstopna CO2, stopna CO2 bi veliko hitrejše rasla. Kot mrskaš na druga rastlina še. Ja, seme, če ste povonjali seme ne boste nič dosegla, morate povohati cvet. In tudi seme, tudi če od indijske konoplje, nikoli ne vsebuje nobenega THC. Ja, to vam pa jaz ne moram povedati. Je pa tako, imamo v Sloveniji že ljudi, kateri imajo dovoljenje, da si lahko od firme Bedrocan, to je nizozemska firma, naročijo smolo in tudi cvet, katerega lahko po vseh ostalih evropskih državah nosijo sabo. Osebno pač poznam, tudi tukaj Mirjana poznamo za primere, ampak je treba stvar dejansko spela čez Avstrijo, je v Avstriji zdravnik Kurt Blas, ker se zelo zauzema za takne paciente, da imajo možnost, da so te ljudje lahko enkrat spet svobodno živijo in da to stvar imajo presep, tako da ima človek lahko konoplo presepa, da se zato ne bo tresel. Je pa mrsik je tako, redimo na Češkem, pa to imate lahko ne samo konoplo, še mrsik je drugo žepo, ko vas ne zato ne bo nobenem preganjil. Se zakonsko je pri nas tako, da samo uživanje ni kaznivo dejanje, ampak je problem posez. Tako da zakon je na vzkrižju zakona, ampak če pa pogledate, kako je pa po konvenciji, pa hitro ugotovite, da pravzaprav naše pravosodje zelo, zelo krši zakone. Pri nas je vsak ta drug, ki ga obsodijo, ga itak pokrivam obsodijo, zato ker po ZPPD-ju, po 183. členu, če nas, bi nas mogli dejansko stolerirati, zato ker če ti to, oni morajo te, če ti tega ne preprodajaš, to ne pomeni, če imaš ti nekaj v žepu, da si namenja nekaj preprodati. Ker boš ali užival sam, ali nekam greš, ali kakorkoli, to pač ni sporno. Če se mogoče spomnite par mesecev nazaj, je bil tamle, pri nas je konoplja škodljiva zgolj iz strani represije, zaradi tega, ki je preganjena. Spomnite se tistega ubogega fanta in njegovih staršev, ki žalujejo pa za temo dejansko, ki je imel nekaj konoplja v žepu, presep, ki so fanti kadil, je skočil v Savo, je pač ni preplavil, pa je v tonu, ne. To je primer izpred parih mesecev nazaj, če ste zasledili, kaj je to v mediji. Ja, policaji so ga pač lovili in preganjali, pa zaradi tega nikomor ne slab ga ni hotel. Mislim, moje osebno mnenje ne bi ga rad komorkoli usiljeval, ampak škoda, mislim, da niso nikomor. No. Mislim, da je še kdo drug tudi tazga mnenja. No. Tako da ja, konoplja, mora se na temu področju nekaj zgoditi. Zato pa je kar nekaj inicijativ, ustanovil se tudi odbor za konoplo in se pač borimo za to, da se bo nekaj zgodil. Ne samo za industrijsko, ampak tudi za bolnike, da bo vsaj malo boljš, pa da bo mladina osveščena tisti, ki jo pa hoče imeti po domač rečen za zadeve. Tudi tisti morajo dobivati nek suport in znanje, da bodo malo vedeli, kako in kaj. Ker primer tisle žalc, ki je bil na Kozovcu, pa to, kar je bilo, če bi vsaj oni sploh vedeli, kako in kaj, CBD je buffer za THC. Če bi vsi zelo hitro dobili CBD, ne bi bilo nobenih težav. Je pa ena stvar, LD50, ne, spravo nekaj manjna doza za zastrupitev ali kakorkoli konoplja, sama za klinično zdravega človeka dejansko ni nevarna. Bi jo mogel 15 kg v pol ure skaditi, da bi bil to overdose. To ne gre. Ampak za nekoga, ki pa ima srčne težave, je pa lahko hitro spornega značaja. Tako da tega se je pa treba zavedati. Tako da ni ravno za čist vsakega pa popolnoma nadolžna. To je tako kot alkohol, kako karkoli drugega. Hitro lahko pač naletiš na težave. Tako da... Ampak, a ni, da
pač nimamo teh centrov. Ne, ne, v možganskem deblu ne, nimaš perceptorjev, zato pa ne pride do overdoza, če si ti klinično zdrav, če pa nisi zdrav, pa to drugače, veš? Imaš lahko težave s srcem, ki nastopijo in v žalcu je bilo tako, gospod pa gospa, gospod je srčni bolnik, mu je začel zelo močno razbijati srce, čist popolnoma lahko tudi bil do aritmičnega bitja pride, te taki imajo hitre težave, je gospa pač poklicala rešilca, ker so pač oni videli, kaj se dogaja, so poklicali policijo, gasilce, da so, oni so že bili na kozavcu, oni niso plezali na kozavcu. No. Čistko. Je pa zelo za obsojati človeka, ki je ljudem dal na voljo, da so zaužili nekaj tazga. In vsakmo pač odsvetujem, da nenadzorovano konzumira karkoli, ne samo kaj, kar je opojenega s THC-om. Tako da, a veste, v želodcu je veliko kasnejša reakcija. Zdaj, če nekdo skadi, je učinek čez 7 do 9 sekund. Ti pa preden poješ, sploh če imaš poln želodec, preden pride do absorpcije in do razgrevanja, to lahko traja pol ure, tri četrt, eno uro, mislim, kaj si ti odprejedel in tako naprej. Tako da to lahko hitro, mislim, hitro potem se ne pomozdi čez 10 minut, se ni nič, ampak poješ, pa pride pač za njemu, potem je pa preveč. In če se hoče izničiti učini tako čist na najbolj enostaven način, 2 deci mlačne vode, eno celo limono noter, črn popr čez, močno tako kot juho, pomešaš, spiješ, bo zelo hitro izničen. Klički močno izničujejo učink THC-ja, tudi pinjole, če jih ima kdo pri roke, ampak niso tako vsak danje seme, da bi ga nosil sabo, ampak limono se pa zelo hitro kje dobilo. Tako da je to hiter način zbijanja učinka THC-ja. Mislim, da se to, da se do limone kar pride. No. Tako da bi lahko to na drugačen način rešili. Pa tudi tisti, ki so bili takrat tam prisotni, mislim, da je bila prisotna tudi Maja Cokan, ena gospa, ki te stvari dosti dobro pozna, ki se tudi s temi stvarmi ukvarja, pa mislim, da bi lahko vedela, kako in kaj. Tako da je zelo žalostno, da pripele kdaj do česa ta zmerno. No, zdaj praviš, če še ima še kdo iz teme iz same, o sami konoplji ali same pridelave, kakšno vprašanje, z veseljem, vidim, pa bomo ta del nelegalen pa to pustili pri mir. Pa hvala lepa, nasvidenje.